Brezposelni, a sezonsko delo opravljajo tujci. Mirnopeška župnija praznuje 900-letnico. Izginil doprsni kip Primoža Trubarja. Dobar večer. Čeprav je v Posavju približno 4300 brezposelnih, imajo tamkajšnji delodajalci z področja kmetijstva težave pri pridobivanju ustreznih delavcev, predvsem pa domačinov za sezonska dela. Sevniška območna služba Zavoda za zaposlovanje je zato pripravila zaposlitveni sejem za področje kmetijstva, katerega namen je bil pospešiti zaposlovanje na tem področju. Kakšen bo dejanski rezultat tega zaposlitvenega sejma, koliko več vključitev brezposelnih oseb v sezonska dela v kmetijstvu, pa bomo videli v jeseni, ko bodo pač rezultati znani. Med delodajalci, pri katerih igra veliko vlogo tudi sezonsko delo, je krško podjetje, ki se ukvarja sadjarstvom. V celotni skupini potrebujemo sezonske delovne sile skoraj 500 v času obiranja, sedaj, ko imamo tudi v skupini firmo Ormož. Samo Posavju pa je v normalni letini preko 300. Ker domačih delavcev ne dobijo, morajo posavski delodajalci za sezonska dela večinoma najemati tujce. Zagotovo pa je motiviranost delavcev iz Bosne, Hercegovine, Srbije nekoliko večja, ker pač tam tudi teh socialnih podpor ni. Oziroma, kot smo danes slišali, praviloma je tako, da nekako v teh sezonskih delih se pojavljajo delavci iz šibkejših socialnih držav. Domače brezposelne se da za to vrstno delo motivirati z vrsto elementov, je prepričan pristojni minister. Že nova socialna zakonodaja pri marsikomu predstavlja velik motiv, kajti poslej ni več deležen toliko nekih socialnih transferjev, kot je bil doslej, in ta dohodkovni položaj marsikoga sili, da mora iti delati. Veliko pa lahko storijo tudi delodajalci sami in sicer z ustreznim plačilom delavcem, dodaja minister. Ob prazniku občine Šentrupert so podelili letošnja priznanja najzaslužnejšim občanom. Občinski praznik sicer praznujejo 2. junija v spomin na dokončanje večdesetletne gradnje cerkve svetega Ruperta. Občinsko priznanje sta prejela Anton Skušek, predvsem za dolgoletni prispevek k razvoju gasilstva v Šentrupertu, in Edvard Zavaru, predvsem za dolgoletno predanost dobrodelnosti in prostovoljstvu, še posebej v Rdečem križu. Ja, to priznanje me veliko pomen, obenem bi pa vse skupaj zahvalil se tudi drugim, tistim, ko so pomagali takrat, kar je bilo gasilcev, je še nekaj živih, nekaj je že pomrlo, ravno tako tudi drugih. To priznanje občine mi zelo veliko pomeni, ker jaz sem zelo mlad bil v službi, bil skos na terenu, razne revšne tegote sem videl. Listino občine je ob desetletnici delovanja prejelo Planinsko društvo Poleč Šentrupert, predvsem za razvoj planinske dejavnosti v Mirenski dolini. To je pač mogoče za vse tista leta, po desetih letih, nekega dela, raznolikega, nekih idej, ki smo jih vlagali v to, mi pomeni veliko. Župan Rupert Gole je ob tej priložnosti izpostavil, da je občina Šentrupert ena izmed dejavcev priložnosti. Tisti, ki v Šentrupertu že imajo kakšno dejavnost, dobijo priložnost tudi na tistih projektih, ki jih mi razvijamo. Tisti, ki pa imajo poslovne ideje, kreativne ideje, pa da skozi naše projekte, skozi te priložnosti ustvarjajo sami sebi delovna mesta. Praznovanje občinskega praznika so sicer obeležili številnimi dogodki. Med drugim so v galeriji tamkajšnje osnovne šole odprli razstavo izbranih knjižnih ilustracij na tečaja Zgodbice grofice Barbo. V Starem trgu ob Kolpi pa so konec tedna številnimi aktivnostmi in prireditvami obeležili praznik njihove krajevne skupnosti, ki ga praznujejo v spomin na dan napada na fašistično postojanko v njihovem kraju. Na osrednji slovesnosti so zbrane v nabito polni dvorani popeljali 60 leti nazaj in jim prikazali, kako so, glede na časopisni zapis, takrat praznovali krajevni praznik. Lepo je, da se spomnimo tega. To je bila tudi ena taka, mogoče za mladino, da so videli, kako je tudi bilo nekoč in da so bile tudi ene vrednote nekoč pomembne, ki pa danes so drugi časi. Ja, najbolj si želimo industrijsko cono za Uniorjem, kar nam je bilo v lanskoletnem Openaju odklonjeno. Mladi nimajo zaposlitve.
Cestne povezave s Starim trgom pa so zelo slabe. Cesta čez Vrgoro je zelo načeta. Cesta proti Vinici, ki je državna cesta, pa ima še borih 4 km makadama. Grajevna skupnost Stari trg je ena izmed krajevnih skupnosti, ki je sicer manjša, je nekoliko oddaljena od Črnomlja, ampak treba priznati, da v krajevni skupnosti Stari trg je bilo že veliko narejenega. Tudi staro mestno jedro, vključno s pločniki, je bilo urejeno, a sedaj krajani nimajo kje parkirati. S pločnikov jih namreč preganjajo občinski redarji. Redarji pač upravljajo svoje delo in mi se moramo vsi skupaj zavedati, da je treba upoštevati prometne znake. Vendar v Starem trgu ni prometnega znaka, ki bi prepovedoval parkiranje, pa tudi urejenega parkirnega prostora nimajo. Imajo pa veliko dejavnih krajanov in društev, ki so jim ob prazniku podelili priznanja krajevne skupnosti. Slovesnim podpisom so obnovili tudi listino o pobratenju s krajevno skupnostjo Zreče, prvič podpisano pred 30 leti. Z dopolnjenimi 9 stoletji je Mirnopeška župnija ena najstarejših v Sloveniji. Prireditve, ki obeležujejo ta visoki jubilej, potekajo že od lanskega septembra, vrhunec pa so doživele ob včerajšnji nedeljski sveti maši. To je bil dan, ki so ga mirnopeški župljani vzeli za svojega. Gotovo gre za eno močno pričevanje vere skozi vseh 9 stoletij. Evangelija, ki je oblikoval eno kulturo, življenje teh preprostih ljudi tukaj. Mirna peč ima dolgo zgodovino. Je bila prav fara pred Novim mestom, mislim, okrog 200 let je bila Mirna peč prej fara kot Novo mesto. Ima bogato zgodovino z izgradnjo železnice in potem ceste bratstva in enotnosti se je pač razvoj Mirne peči malo ustavil. V tem tednu so sicer obhajali god župnijskih zavetnikov, svetega Kancijana, Kancija, Kancijanile in Prota. Nimamo nobene stvari, za katero bi lahko rekli, to je pa v Mirni peči staro 900 let. Imamo pa zglede, imamo pa pričevanje naših dedov. In to je tisto, kar je naša največja dota. Ta 900-letnica je sicer ena najdaljših obdobij praznovanja župnije in mislim, da je prav, da se je tudi na ta način nekako spomnimo in tudi, da je ljudje tudi nekako počastijo v takem duhu in s takim številom, kot so danes tukaj prisotni. K temu bogoslužju so bili sicer poleg domačih duhovnikov in redovnic povabljeni tudi vsi nekdani mirnopeški župniki in kaplani in vsi dekanijski duhovniki. Na Novomeški fakulteti za organizacijske študije so danes začeli s poletno šolo FOŠ 2012, sistem vodenja kakovosti, ki jo bodo zaključili čez 10 dni. Namenjena je študentom, mentorjem ter ostali zainteresirani javnosti. Poleg domačih bodo gostili tudi tuje predavatelje, ki bodo delili izkušnje in znanje z področja kakovosti. Udeleženci pa si bodo lahko ogledali najboljše prakse nekaterih slovenskih organizacij. Udeleženci bodo pa pridobili možnost pridobitve certifikata za notranjo prosojevalko oziroma notranjega prosojevalca kakovosti po ISO 9001, 6 kreditnih točk. Udeleženci poletne šole, teh je 46, bodo imeli v času trajanja šole na voljo literaturo v študijskem središču fakultete. Ta prostor je specializiran prostor, opremljen s knjigami, revijami, podatkovnimi bazami in računalniki. Tukaj bojo lahko pač prišli, bojo samostojno iskali gradivo, po drugi strani pa tudi namenjen druženju, izmenjavi informacij. V naslednjem šolskem letu pa želijo poleg letošnje poletne šole ponuditi še 2. Ta druga poletna šola bi bila sistemi ravnanja z okoljem in pa ta tretja poletna šola bi bila pa poslovna odličnost. Prvi 2 bi bile namenjene predvsem študentom prve stopne, ta druga pa študentom magisterske stopne. Izvedbo letošnje poletne šole je podprlo tudi pristojno ministrstvo, sofinancirana pa je strani Evropskega socialnega sklada v višini 50 000 evrov. Na pobudo osnovnih šol Suhor in Metlika ter Metliškega rdečega križa je pred dobrega pol leta v Metliki stekla humanitarna akcija, ki so jo uspešno zaključili konec minulega tedna. Namenu so predali hišno dvigalo, ki bo Ambrožičevim in njihovi 6-letni hčerki Anji, ki ima cerebralno paralizo, olajšalo življenje. To je nepredstavljiva pridobitev za našo družino. To je, bi rekel, osnova bivanja, res.
Ranja je vsak dan večja, hoja po stopnicah je nevarna, naše stanovanje je visoko, imamo 30 stopnic. Zahvaljujoč hišnemu dvigalu bo poslej njihovo življenje lažje. Sploh se še ne zavedam, da imamo dvigalo. V široki humanitarni akciji za nakup in umestitev dvigala, katere nosilec je bilo metliško območno združenje Rdečega križa, je sodelovalo zelo veliko ljudi, pravi sekretarka Zalka Klemenčič. Veliko število, čez 9 tisoč kilogramov zamaškov, dobrih 18 tisoč evrov zbranih sredstev, čez 1000 ur prostovoljnih del obrtnikov in pa gradbincev, ki so delali v objektu. Hvaležen sem vsakemu za vsak evro, za vsak pokrovček, za vsako dobro besedo, za vsak nasvet, resnično za vsako delovno uro, za vse sem iskreno hvaležen. Zbrani na slovesnosti v Bereči vasi pa so bili iskreno veseli, ker je akcija uspela in so skupnimi močmi prišli do pridobitve, ki bo olajšala vsakdan družine Ambrožičevih. Nekako človek to začuti in to te vleče naprej, slediš temu, ne šteješ ure, ne šteješ časa, neč in narediš to za lastno zadovoljstvo. Dobrodelnost torej še živi, kljub kriznim časom. Vsako leto junija pa se na sedaj že tradicionalni dirki v Gabrju, ki jo je prireja kolesarsko društvo Papež Gabrje Podgorje, zbere vedno več kolesarjev. Tudi ta sončna nedelja je privabila veliko število kolesarjev in tudi obiskovalcev. Na progi so se pomerili dečki v več starostnih kategorijah, slovenska vojska in policija ter rekreativci. Večina zelo zadovoljna tudi s traso podgorjanske proge. Namen te dirke je, da pač ta šport še malo promoviramo v tem delu, bi rekel, Dolenske. Pač ta klub je tudi dal ime sam po men, tako da smo se odločili v klubu, da bomo gojili to, da mlade pač jih pač pomagamo in jim pač damo možnost, da se nek promovira in pokaže na domačem terenu. Kolesarsko društvo Papež Podgorje se trudi, da pač prvo, kar je za pokal Sandija Papeža, da organiziramo vse drugo, kar pole, policija, vojska in pa še recimo rekreativci, to je pa še poseben žar, ne? Kaj svem? Šport je tam, kolesarstvo, da pač Gaber je živi z njim, ne? To je to. Po rezultatih sodeč pa se na Dolenjskem zopet razvija odličen rod nadebudnih kolesarjev. Jaz mislim, da letos imamo že spet eno, bi rekel, lepo generacijo, tako da se ni zbati prihodnosti z kolesarstvo na Dolenjskem. Za konec pa še vest, da je izpred kulturnega centra Primoža Trubarja v Šentjerneju neznano kam izginil doprsni kip tega velikega Slovenca. Policisti tatvino še preiskujejo. V času našega sobotnega snemanja je bronasti doprsni kip še stal na kamnitem podstavku, v času od sobote do danes pa je izginil skupaj s plaketo Entente Floral. Okoli 50 cm visok in 30 kg težak kip, delo akademskega kiparja Mirsada Begiča je, kot nam je po telefonu povedala vodja kulturnega centra Ilica Kušljan-Gegič, vreden približno 20 tisoč evrov. Še večja pa je njegova simbolna vrednost. In prav zaradi slednje upamo, da bodo kip čim prej našli. Hvala vam za vašo pozornost in v našo družbo lepo vabljeni spet jutri. Jutri čez dan bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo nastajale bodo krajevne plohe. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, najvišje dnevne od 19 do 24 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo večinoma sončno in topleje.